Oder pa prihaja generalni zastopnik za Patrio, Karel Rjavec. Dober večer. Jaz bi rad vse lepo pozdravil v imenu Desusa, kamer vsi gravitirate. Ko sem bil jaz star 40 let, sem bil še v LDS-u. Ko sem bil pa 45, sem bil pa že predsednik Desusa. Tako da opcije so neizmerne. Jaz se moram vrniti nazaj na Patrio, čeprav mi nadajo miru, ker jaz nisem obrambni minister, ne vem kva, imam jaz sistema, ne. In naj povem, da Patria je najbolj transparenten nakup. Koliko od vas recimo ve, koliko je koštala tale prireditev? Nobeden ne ve. Za Patrio se točen ve, za koliko nismo nič dobila, ne. In naj povem tudi to, da so v preteklosti LDS-ove vlade tudi kupovale čudne nakupe. Izraelske haubice, ki najbolj streljajo, če so obrnene proti tebi, ker pol nese, kaj ka mora. Pol tudi recimo imamo še cel kup bestrzajnih topov iz jugovojske, ki natrznajo, sej namorijo, če nastreljajo, a ne. In cel kup takih nakupov, policijski čovn, ki ga rja naprežre, ker on nikoli vodi. In tudi druge zadeve, zdaj pa mene napadajo, a ne. Jaz sem Patrio kupil transparentno in pregledno. In naj povem, ko sem prišel do Pahorja, je rekel, vse si lahko sam obrambni minister, ne. To je tako, ko bi prišel v Štarijo, pa bi rekel, vse lahko ješ, sam juhe nasmeš. To ni nobena izbira pol. Ne, sem svojemu psu Lordu rekel prostor, on je pa rekel okolje.